Klara Jazbecki, že izrekam dobrodošlico. Živjo, živjo. Živjo, živjo. Kako se počutiš v našem prazničnem studiu? Prav fino je, res vsakič, ko prijem na Primorsko, me tako lepo sprejmete, da sem bila tako vesela, ker ste me povabili sem. Kako ti je pa december na Primorskem? Všeč, temperature bistveno višje kot doma na Gorenjskem, snega. Ja, res je, danes sem se čist preveč oblekla, imamo ene 10 stopinj manj, ampak za božič še moram priznati, da imam raj sneg in da je mrzlo, da se ugrneš v odejo in ja. Mogoče si ti preveč oblečena, ampak če grem jaz zdaj na Gorenjsko, bom šla tudi podobno oblečena. Ja, verjetno. Klara Jazbec, ime, ki ga je Slovenija spoznala v oddaji Slovenija ima talent že nekaj let nazaj, je to ime, ki ga naši poslušalci dobro poznajo, ker te radi poslušamo in večkrat poslušamo. Kakšne spomine imaš ti na to oddajo Slovenija ima talent? To je bila ena od mojih najboljših odločitev v življenju, ker jaz imam res lepe spominje na talente. To je bila neka velika odskočna deska zame. Še posebej sem pa premagala sebe, ker sem se takrat predstavila z avtorskim komadom, ker nikoli ne veš, kako bodo ljudje odreagirali, a jim bo všeč ali ne, tako da definitivno res lepi spomini. Je bilo težje uspeti z avtorskim komadom kot z nekim že preverjenim hitom, za katerega bi se verjetno tudi lahko odločila? Težko vprašanje, zato ker ne bi naredila nič drugače, ker to je moja pesem in mi je bilo lagodno, ker sem vedela, da je pač moja, če bi bilo pa drugače, če bi pela kakšno drugo. Je pa spet tako, ne, ljudje poznajo in se lahko poistovetijo, lahko pojejo zraven, tako da ne vem, kaj je prav in kaj ne, kaj je boljši in kaj ne. V čem pa je bila oddaja, izkušnja, ki te je sama oddaja dala drugačno od tiste, ko si mogoče pričakovala, ko si se podala, ko si šla na audicijo? Drugačna, mogoče malo bolj naporna, če bi lahko temu tako rekla, ker ko sem jaz to pesem izdala, so me kar naenkrat vsi hoteli, vsi radi, vsi, da sem povsod in to je bilo kar bum naenkrat zame, tako da sem se mogla malo privaditi temu tempu in ja, to je bilo mogoče. Mogoče uspeh je bil tisti, ki ga nisi pričakovala. Mogoče, nepričakovan uspeh, tako. Ampak to je dobro. Ja, to je dobro. Milijon in ena je pesem, s katero si se na oddaji Slovenija ima talent predstavila. Pesem, ki je, mislim, da hitro zlezla pod kožo številnim. Tako. Kakšen je tvoj odnos do te pesmi? Ja, Milijon in ena je prva pesem in vedno bo moja najljubša. Čeprav je tako, pesmi so otroci, a ne? Ampak še vedno prva si ti nekako zasidra v srce. In ne vem, jaz imam same lepe spomine na Milijon in eno. In s kakšnimi občutki, mislimi, danes prepevaš pesem, zdaj je že nekaj let stara. Ja. Se je to spremenilo, kako si jo takrat dojemala in kako jo dojemaš danes? Pa v bistvu čist nič drugače. Nek tak čas je bila ustvarjena, govori tudi malo o božiču, kako čas prehitro mine in kako so tisti, kako ljubezen ostane, da res moramo biti hvaležni za to in cento, tako da še vedno so isti občutki. In jaz sem vesela, da jo bomo danes tudi poslušali uživo v našem studiu. Ja. Lahko greš na oder in hvala. Bomo pesem, kot rečeno, Milijon in ena, Klara Jazbec, uživo v prazničnem studiu Radija Robin. Klara, odar je tvoj. Hvala. Ta dan naj bo za naju, le kam vse hiti, ljubezen naj bo tista, ki se ji ne mudi. In čas naj le zamrzne, v objemu je toplo, v srcu polnem upanja, v svet se lepši sti. Milijon in ena slika, vsaka nov spomin in nov trinek, ki edina, ki se ji ne mudi,
polnim upanja, ta svet se lepši sti, vse za naju, vse le za naju. Milijoni nena slika, vsaka nov spomin in na utrine, ki ljubezen v nama prebudi. Milijoni nena zvezda, vse, kar je lepo, v najinem svetu ti. Odlična Klara Jazbec, milijon in ena, uživa v našem prazničnem studiu Radia Robin. Pred studijem ploskajo najmlajši, pa tudi starejši. Kako težko je osvojiti srca različnih generacij? Tako bom rekla, ni težko, vsak upa na to, da bi, je pa še toliko lepš, kot dobiš toliko lep odziv nazaj in ja, to je lepo. Sploh najmlajši so vredno najbolj iskreni, ne? Tako je. Oni ne bojo ploskali, če ni za ploskati. Oni pridejo, bi se hotel kar objeti. Tako da ja, to so najslajši spomini in momenti, ki jih lahko živiš. Leto 2021 je pri koncu. Kako dobro leto je bilo to zate? To leto je bilo kar pestro. Zdaj so neki res lepi trenutki, so pa tudi neki res grozni, ki jih nisem nikoli hotela doživeti, ko bom rekla. Pestro je bilo. Če rečem London, je to verjetno ena tistih dobrih stvari. Ja, to je neka svetla točka letošnjega leta, zagotovo. Brala sem eno objavo na tvojem Instagramu, češ, da se v Londonu počutiš dobro, ker se za tabo, zdaj ne berem, ne, zdaj, kar sem si zapomnila, da se počutiš dobro, ker se za tabo ne ozirajo, ker si lahko tako, kot si, tako, ker se noben ne ukvarja s tabo. Sem podoživela moje doživljanje velikih mest v tvojih letih, ker pač imam par let več kot ti. Kako dobro je, da odkriješ to? Tako je. Slovenija je itak moj dom, ampak ko greš nekam ven, ko je vse naenkrat toliko veliko, ko imaš toliko različnih možnosti, različnih ljudi, noben te nič ne obsoja. Tako, počutila sem se svobodno, kot da, svobodno. New York podobno občutja, zdaj v New York je padel že par let nazaj. New York, moram priznati, da v bistvu London mi je bolj všeč, ker je mečken manjši, tudi brat moj živi tam, tako da mi je še bolj zaradi tega prirasel k srcu, ampak definitivno boje je nekaj čist drugačenega, kot je Slovenija. Ampak se tudi tukaj dobro počutiš. Ja, to pa itak. 2020 na Emi, prihodnje leto se vračaš na njen oder, ko si zvedla, da boš del Eme prihodnje leto, kakšne so bile tvoje prve misli? Jaz sem bila tako vesela, ker vse glasbe, ko izdam, so tako spontane, tako zadnji trenutek in je bilo definitivno veselje, ampak moram pa povedati, da v roku 24 urah takrat mi je tudi poginila psička in do tja nisem hodila prit. Ja, in so bili tako, no, res sem bila vesela, po drugi strani pa žalostna. Do tja nisem hodila prit, ja. No, če vedeš, kaj si doživljela. S kakšnimi načrti poleg Eme v prihajajoče leto? Ja,
Na emo se zdaj intenzivno pripravljam in upam, da bo moja točka izvedena tako, kot si jaz želim. Res v piko natančno po mojih željah in se noro veselim, da bom spet na tem odru, da bom spet lahko Sloveniji pokazala nekaj novega od mene, tako da definitivno nov komad, sem zelo vesela. Zelo tvoj ali boš čem presenetla? Na moj način, ja, na moj način. Okay. Klara, le za konec, naše poslušalke in poslušalci so pošiljali vprašanja, niso vedeli za koga bodo. Aha, ampak okay. Dajmo preveriti, kaj jih zanima. Mm-hmm. Najboljša fotografija iz leta 2021, ki jo imaš na telefonu. Kakšen London, kakšna moja psička, kaj tacka. Kakšna družina, to, kaj meni največ pomeni. In največ je pesem, ki jo bomo zdaj poslušali, kot da bi bila zmenjene. Ne, sej smo bile. Ja. Klara Jazbec, hvala za obisk na Primorskem koncu. Držimo pesti, da se na EMI odvije, tako kot si najbolj želiš. Res hvala, ker si si vzela čas, hvala, ker si se pripeljala. Mi te bomo spremljali in podpirali še naprej. Najlepša hvala. Odar je tvoj. Hvala. Še enkrat z nami uživo Klara Jazbec in pesem Največ. Uživo na Robinu. Moje življenje od danes je drugačno, bolj diši, se lepše zdi. Moje srce je tebi nekaj našlo, za vse dni, do konca dni. In sreča danes je izbrala mene, naj le drži me, ne izpusti. Ti daješ mi več, še več, največ, kar lahko imam. In sebe ti dam, pomeniš mi več, še več, največ, kar do zdaj poznam. In dam ti svojo stavo minute, kratke so prekratke, ne mudi se mi, ne mudi. Prava ljubezen, le enkrat, samo enkrat, se zgodi, če se zgodi. Ta sreča danes je izbrala mene, naj le drži me, ne izpusti. Ti daješ mi več, še več, največ, kar lahko imam. In sebe ti dam, pomeniš mi več, še več, največ, kar do zdaj poznam. In dam ti svojo dlan. Še več, največ, kar lahko imam. In sebe ti dam, pomeniš mi več, še več, največ, kar do zdaj poznam. In dam ti svojo dlan. Bravo, bravo, Klara Jazbec, v naši družbi njena velika uspešnica, največ Klara, hvala ti za obisk. Radio Rubin, uživo iz pravlične vasi v Novi Gorici. Radio Rubin, uradni božični radio za Goriško.